Dobar dan i lijep pozdrav energijski napovedi dneva. S vami sam Andreja. Četrtek, 20. junije in dan bo prežet z optimizmom in željo po raziskovanju, saj Luna v strelcu spodbuja vaš avanturističen duh in iskanje novih izkušenj. Ker pa sta intenzivno danes povezana Sonce in Neptun, lahko da boste malo zmedeni in dogajanje videli skozi svoje čustvene iluzije, skozi svoja rožnata očala. Zato bodite danes previdni pri sprejemanju odločitev ali kakršni dajanju kakršnih koli mnenj. Ob 22 in 51 pa se danes začne poletje, zvečer, skoraj po noči, ko sonce vstopi v raka in nastopi poletni solstici, torej najmočnejša energija, ki jo takoj začutite ob 22 in 51 minut, takrat je priporočljiva meditacija, pisanje želja, odpiranje energijam poletja. In je dober čas za vpogled vase in osvoboditev vezi s preteklostjo ter globljo povezavo s svojim bitjem. V vrtnarstvu pa je čas za plod, za kaljenje, sajenje, saditev in nego plodov, ki jih je dobro v teh dneh več dodati v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, levi, škorpioni in strelci ter seveda ribe. Barva dneva je zelena, ki vam pomaga pri sprostitvi čustev. Hvala za pozornost in lepo poletje vam želim.